Lepo zdrav, draga družba, in smo že nazaj. Že prej sem povedal, da ni danes sreda kot ponavadi, ko se gledamo v tretjo in peto, ampak četrtek. Ampak zato ne bo nič manj zanimivo, čeprav ni več Helene Blagne, ne bo nič manj pestro. Z nami je en izmed bolj vidnejših predstavnikov glasbenikov v tujini. Fant poleg mene z imenom Nate Smerc igra v Sloveniji, igra v Avstriji, tako kot ste prej videli v prejšnjem videospotu. Nate, pozdravljen! Dejan in vsi gledalci Golice, lepo pozdravljeni. Važno je, da si naše gore lišče prav pojete po avstrijsko oziroma po nemško. Povej mi, kaj je glavna razlika med Slovenijo pa Avstrijo? Če te nekdo vpraša, povej mi razliko. Bistvene razlike ni. Jaz mislim, da ljudje smo isti, narava je ista, okolje je isto. Mogoče jezik nas razlikuje, pa kvaliteta vina mogoče. Kje je boljše? Vse posod so dobre kapljice. Mogoče gor bolj pivo, tu bolj vino, ne? Ne, tem tu... delu, ko smo mi, torej Štajerska, je tudi zelo, zelo dobro in znano vino. In povej mi, kaj ti je pa tisto tukaj najljubše, ki ti mogoče v Avstriji in Nemčiji, kjer igrate, ni? Ker sem sam Slovenc, mislim, da vsakemu je rodna dežela oziroma od tam, ko prihajaš, seveda, vedno te nekaj veže na domovino ali pa na svoj dom ali pa na... Že sam jezik, recimo. Ne? Seveda govorim tekoče nemško, ampak slovenščina je le slovenščina. Povej mi, zakaj pa deluješ v Avstriji, zakaj ne pri nas? Zakaj igra s svojim bendom, kot si že prej povedal, z skupino Oberkrajner Power prav v Avstriji, glede na to, da si edini Slovenec v te zasedbi? Tak je naneslo. V bistvu preko staršev sem spoznal te moje kolege, ki so iz Avstrije. In na ta način sem prišel gor, in sem tudi tam ostal. Sedaj že 15. leto. 15. leto, ja. Super. Torej, Nate si član skupine Oberkrajner Power, baritonist, basist. In povej mi, glede na to, da si edini Slovenec in hkrati najmlajši fan v tej zasedbi, ti kaj manjka gor? Ne. Počutim se res domačega. Zelo lepo so me sprejeli. V bistvu se sploh ne počutim več kot tujc. Ravno to sem te hotel vprašati. So te tankajšnji fani nasploh vsi tisti, s katerim sodelujete, vzeli za svojega? Totalno. Zato sem tudi dobil nik, v Avstriji me do mene pozna kot Nate, ampak imam nickname in sicer Frici. Frici? Ja, tako da v bistvu moram prav včasih, mi ne verjamejo, da sem Slovenc, moram vedno reči, ja sem, pa včasih osebno pokazati, ali pa ko grejo pol na Facebooku iskati, vedno pol Nate Smerc tipkajo noter, da vejo, da sem naš. Skupino praznujete že 15 let. Daj greva po vrsti, ustavima se pri vsakem letu in pomislima eno stvar, prvo leto. Prvo leto je bilo... kako bom rekel, najbolj razboljivo. Sicer zaradi tega, ker takrat, ko sem začel igrati v bendo, nisem znal besedice nemško. Torej, čisti Ausländer. Totalno, totalno. In bil sem star 11 let, ko sem začel, tako da v bistvu že sam prevoz je bil problem. Za vaje, za špile, vedno sem mogel prositi od staršev. Včasih so me tudi sosedi pelali ali pa znanci, ker ni bil vedno čas doma. Najbolj je bilo to, da se je v bistvu vse dogajalo tako hitro. Kot 11-letnik, eni so šli na igrišče, ali pa so šli, ne vem, k veruko. Jaz sem šel pa v Avstrijo, pa sem šel špilat. Tako smo začeli v bistvu, ne, s bendom skupaj. Torej, drugo leto, nekaj ste že igrali, kaj je bilo takrat? Ja, drugo leto je bilo potem zelo uspešno, če lahko tako rečem, ker smo posneli našo prvo ploščo, Bezuh pa Mausenik. In smo tudi prišli takrat še na muzikantni štadl, ki ga zdaj nažalost več ni. In je bilo tudi, moram res reči, 12 let star, pa že na muzikantni štadlo. To je bilo tudi takrat velik dosežek in za bend in tudi za mene, seveda, je bilo zelo lepo. No. Potem, do katerega leta bi recimo preskočila, da je bila prva pomembna točka? Zdaj po letih točno ne vem, ampak rečemo tako, na vsaki dve leti je sledila nova plata. Potem pa prvo gostovanje po 4 letih v Ameriki. To pa se je zatisnalo ne samo meni, ampak tudi mojim kolegom zelo v spomin. Šli smo za 2 tedna, igrali smo za te zdomce, Nemce in Avstrijce. Nepozabno. Torej, sedaj smo že pri katerem letu? Petem, šestem? Petem, šestem, ja. In sledila je 10-letnica. Sledila je 10-letnica. Kaj je bilo takrat? Ostalo je dobro prijateljstvo. Bile so že, oziroma prišla je že 5. plošča. V tem času... so bili zelo uspešni nastopi za nami, koncerti, razne druge stvari. Poleg tega smo se udeležili tudi par festivalov,
sicer v Avstriji tega ni toliko kot pri nas. Bili smo tudi v Sloveniji. Torej, v Avstriji se ne tekmuje, se samo igra in dobra volja širi. Samo igra se. Sicer Avstrijci podeljujejo nagrado Oberkellner Award. Takrat smo bili prvi, ki smo to nagrado dobili. Drugač pa tudi festivali razni tega gor ni, ne. Sedaj pa smo že pri 15-letnici, kasneje bomo govorila o koncertu. Kaj si vse odnesel v teh 15 letih muziciranja preko celega severa? Res je, hitro minilo moram reči, odnesel sem to, da sem videl res celotno Avstrijo, del Nemčije, del Švice, del Italije, Ameriko. Imam v bistvu res srečo, da so poleg mene v bendu štirje še zelo dobri prijatelji. Tako da v bistvu sem odnesel eno tako dobro prijateljstvo in eno tako glasbo, oziroma en stil, ki smo ga skupaj ustvarili. V bistvu nismo neka tipična Oberkrajnca zasedba, kot jih poznamo ali Sloveniji, ko pač če zdaj govorimo v narodno-zabavni glasbi. Res imamo nek svoj edinstven stil in kaj se tiče glasbe in kaj se tiče tudi mogoče outfita, ne, se vete, te lederhoze niso čisto slovenske. Evo, vidimo javno na naši televiziji. Poleg vsega tega pa si uspešno magistriral na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Je bil to problem poleg vseh nastopov v Avstriji, se vedno vračal v Slovenijo. Mogoče bi izpostavil tisti dogodek še malo prej, ko so mi moji prijatelji povedal, kako si prišel na maturo iz angleščine ali slovenščine. Mogoče pove ta... Ja, matura iz nemščine je bila zelo, zelo zanimiva, ker sem prišel glih v teh lederhozah, ki ste jih prej videli. In je mi profesorica že sama takrat dejala, da dobim dve točki za umetniški vtis. Torej si se potrudil, še celo za osvidom. Ja, pa imel sem celo srečo, da smo mogli žrebati vprašanja, kaj boš imel na ustnem delu, da sem ravno dobo pač te obleke nemške in avstrijske in sem lahko dejansko opisoval sam sebe, kaj imam oblečeno. Tako da je bilo pika na i in vprašanje in kako sem bil oblečen. Kako pa faks po uspešnem magisterskem nastopu, kako je prišlo do vsega tega? Ja, imel sem res srečo, da sem imel tako zelo dobrega profesorja, ki mi je to vse skupaj omogočil in me je podpiral in tudi razumel. Bilo je veliko neprespanih vikendov, torej vsak ponedeljek, ko sem prišel na faks, je bilo vedno malo težko, še torek, sreda, ponavadi sem rabil, da sem prišel k sebi, ampak vse se da, z trudom, z delom, pa z pridnostjo se uspe. Potem kasneje pa bi lahko rekel, da si eden izmed najmlajših profesorjev na konzervatoriju za glasbo v Sloveniji. Pri ranih komaj 24 letih si že učil, lahko bi rekli, svoje vrstnike. Res je. Tudi to sem imel veliko srečo, da sem lahko bil tako velike škorne. Ni bilo lahko, kot sam še v bistvu skor par let prej končal to šolo, ampak zelo dobro se ujel v ta poklic in tudi moram reči, da so me in sodelovci dobro sprejeli in tudi dijaki in študentje zelo, zelo prijazno tudi. Povej mi, kakšen pristop pa si obral do svojih učencev, glede na to, da ste še nekaj let prej skupaj kafetkali pa se družili? Ja, vse kafetke, kavice še vedno lahko stanejo, če se ve, kaj kdo hoče. Jaz se vedno zagovarjam, da treba je biti na isti ravni. To pomeni, da moramo vedeti, kdaj se dela, pa kdaj je prosti čas. Torej, jaz tudi nimam nič proti, če gremo včasih skup na kavico, ampak ko smo pa tam v učilnici, pa ko se dela, pa ko je treba vaditi, takrat pa moramo razumeti, kdo je kdo. Torej, na konzervatoriju učiš efoni, bariton, tubo, mogoče še kaj poleg teh prenaštetih instrumentov? Ne, na konzervatorju učim samo eufoni in tubo. Videli smo te tudi prej na fotografiji z dirigentsko palico v rokah. Ja, dirigiram tudi orkestru, pihalnemu glasbene šole Maribor. Kar je tudi velik izziv. Priti iz odra, ki igraš, in vzeti v roko dirigentsko palico in v bistvu pred sabo imeti 50-60 otrok, ki igrajo pod tvojo taktirko. Evo, takole izgleda Nejc, malo prej smo ga videli z dirigentsko
paličico v rokah. Ja, super, gvant. Vrnimo se pa nazaj k ledrastim hlačam, k leder hoze, kot vi rečete. Skupina Oberkrainer Power, predstavljate čisto novo zgoščento. Katero po vrsti? Sedma. Sedma. Prosim našo režiserko Nejo, da ta CD tudi pokaže. In hkrati vas pozovem, da pokličete na nič devet nič. Malo mi bo še pomagala s telefonsko številko, tule bo spodaj izpisana. Aha, že dobijem nič, devet, nič, tri, sedem, sedem, nič, se ne. Tri, tri, sedem. Nič, devet, nič, tri, tri, sedem, sedem. To je telefonska številka, na katero pokličete in si zagotovite eno zgoščenko. Nec, bomo eno podarila? Seveda. Povej mi, kaj je v tej zgoščenki. Ja, kot sem prej omenil, naš stil, malo avstrijski. Posebnost je mogoče ta, da vse komade, ki jih lahko slišite na tej plošči, so izpod peresa našega klarnetista, našega umetniškega vodja Tomasa. V kratkem prihaja tudi en video spot, ki bo tudi viden na vaši sosednji... Na Folkstefan in tudi na naši. Seveda me veseli. Tako da to je v bistvu to. No. Je pa res, da je sedmi CD, kar pa smo zelo ponosni. Sedmi CD zapored v 15 letih. Drage dame, dragi gospode, hitro pokličite na nič 9 nič 3 3 7 in si ta CD tudi zagotovite. Nič 9 nič 3 3 7 7. Kličite, kličite. Naša režiserka Neja si bo to v režiji zapisala vaše podatke in pošljemo vam ga na dom. Povej mi, Nejc, tu in tam pa si kot studijski glasbenik ali kot kakšna pomoč nastopal tudi v Sloveniji. Res je. Kje vse te lahko vidimo oziroma lahko slišimo? Ja, imel sem en zelo zanimiv projekt in sicer delal sem, oziroma sodeloval sem nekaj časa z Kumrom, Domen Kumer. Tisto je bilo tudi zelo zanimivo, ker je takrat, ko smo začeli, je glih prišel iz pop glasbe. In je bilo v bistvu nekaj novega za celotno sceno. Bil sem pa tudi vesel, no, da me je povabil k sodelovanju, da sem lahko bil del te zgodbe. Super. Pred reklamami priporočam, da si ogledamo tudi tale video spot. To je glasbenik Domen Kumer z svojim hitmixom, če se ne motim, ja. Ste posneli tudi video spot. Koliko časa ste sodelovali z Domnom in s kom se še nastopal po Sloveniji? To sodelovanje je v bistvu bilo priložnostno. Jaz sem še vedno bil v Avstriji v svojem bendu. Ko je imel nastop, smo pač prišli oziroma se dobili skupaj in zaigrali. Drugače pa sem tudi pomagal različnimi drugimi zasedbami, recimo tvoj pred kratkim gost Denis Novato, z njim sem sodeloval parkrat, pa še mnogi. Drugi se zdaj nimam točno spominov več kdo, ker tak prehitro beži vse skupaj, okay. Pa toliko je vsega, da. Privoščimo si reklame, po reklamah pa si oglejmo tale hit mix od Domna Kumra, potem pa spet nazaj Nate Smerc, ki bo še povedal, kaj se dogaja ta vikend in kako se igra in kaj se počne v Avstriji. Cveti so mi rekli, da tak fajn diši. Hej, branec, skolči prej kot rad. Vidim jo, lepa je. Okul pod cukrana suče sakega. Marička štajerka, jaz čako več ne bom, za roko pro so tebom. Konošo si na denem, so si nasmihajo, pa kajte mi če domen se ti je skisalo. Mene ne zanima, kako se drugim zdi. Harmonika je zakon, veleva moja kri. Harmonika je zakon, veleva moja kri. Slovenske veselice, pač brez golice ni. In tam dolin tihi, vsakrat zapoje si. Kjer rastoke pod striho, si ne zdopletejo. Tjam čas beži prehitro, a meni je lepo. Tjam čas beži prehitro, a meni je lepo.
prijatelja sva slovista pravi. Tako i na glas to prizna, koga sploh zanima, kakšna moda je. Če je medij všeč, se požvižgam nose, ker jo sem nekdaj v smrad harmonko imel. Od njej bom riskal in po domače bom pel. Jaz ne bom tajil svoji koreni, ker rodu ponosnega slovenski sem sin. Moj lepi Maribor, na te jaz sem čisto nor, tu se dobro mi godi, tu smo vsi prijatelji. Ko zvečer grem malo ven, ga preveč popit ne smem, ker to vince štajersko vse kao glavo mi hudo. Nea mi govori, ka si nor, nea šupe mi čez Maribor, da pod nogami se majejo, holaririjo, pa kaj za to? Ne opametuj, prijatelj, zdaj, ne se špetiraj, kad priznaj, ni te žele je češtajersko, hola, hola, da ti daj dio. Sem šel na veselico, slučajno je bilo, ker z družbo ponavadi se je vedno v disko šlo. Sem gledal in se čudil, tako je fajn bilo, se pilo je in pilo, vsi plesali polke so. Na odru po domače ansambl je igral, za šankom pa takoj sem ku prijateljev spoznal. So punce vse po vrsti, navihane bile, in vaška lepotica pomežiknila mi je. O, mama, mama, hočem polko nazaj, da bo tako, kot bilo je nekaj. Zakaj pustila mene vednega si, da veselice brez polke ni? O, mama, mama, hočem polko nazaj, da bo tako, kot bilo je nekaj. Zakaj pustila mene vednega si, da veselice brez polke ni? Cela moja družba smejala je na glas, ko rekel sem, da gremo, raje žinga ga na vas. So prvi krat mi rekli, no dobro naj ti bo, zdaj novo veselico si že čakamo težko. O, mama, mama, hočem polko nazaj, da bo tako, kot bilo je nekdaj. Zakaj pustila mene vednega si, da veselice brez polke ni? O, mama, mama, hočem polko nazaj, da bo tako, kot bilo je nekdaj. Zakaj pustila mene vidnega si, da veselice brez polke ni? Domen Kumer ne bi nikoli bil, kar je, če ne bi bilo teh fantov in nasploh Nejca Merca, tudi za Torbento primeš, praviš? Ja, če je treba. Pravi tako. Kot smo že prej omenjali, s fanti praznujete 15. obletnico. V tem primeru boste organizirali tudi en super, ne koncert, ampak fest, ja. Kot je pri vas v navadi. Povej mi, kaj se bo ta vikend, ki prihaja v Avstriji, dogajalo. Ja, v bistvu... bi prav rad vse povabil, tisti, ki ste v bližini. To je v bistvu, če gremo na karto pogledati Radlje ob Dravi, Koroška, gremo čez mejo in pridemo na avstrijsko Štajersko. Tako je prvi kraj Eibiswald
In v tem kraju bomo imeli našo 15. obletnico in prezentacijo CD-ja, dva dni. In sicer v soboto imamo tudi gostje iz Slovenije, in sicer Štajerske 7. Uh-huh. Potem imamo dva avstrijska ansambla, in sicer Pagapum in Čirgang Špacen. To sta tudi zelo, zelo, v bistvu to so naši zelo dobri prijatelji, zato smo se tudi odločili za sodelovanje. V nedeljo pa imamo avstrijski Frühschoppen, to v Sloveniji manj znano. To je meni... nedeljo po maši, ne? V bistvu pred mašo se začne, vmes je maša, kosilo, pa naprej. Tako je, tak je v bistvu to že skozi stoletje, to tak navadno. Glasbe neki direkt, brez spanja? Mislim. Ok, pustimo to za kasneje. Pustimo v rinkosti. Kaj še manjka, kaj bomo še dodala? Ja, v nedeljo pa igrajo Lechner Poem in spet slovenska formacija, in sicer Polka Punce, Obrkaner Polka Medels po nemško. Po slovensko kvintet slovenskih deklet po novem. Pardon. Tako. Torej, ta vikend se bo dogajalo. Nejc, povej, česa se najbolj veseliš? Veselim se, da bo čim prej ta naša prezentacija, ker je res zelo veliko dela, zelo veliko truda vloženega in veselimo se vsi skupaj, da lahko predstavimo naš CD. Boste zaigrali vse skladbice? Polovico. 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 Koliko novih skladb je na tem CD-ju? 14. Mogoče bi spostavila vašega Tomasa, ki je res multitalent na vseh inštrumentih, tako avtor kot pove, kaj je o Tomasu. On je v bistvu v Avstriji ima naziv profesor. Ta naziv je dobil že pri svojih 15 letih. Mu pa tudi pravijo Mozart der Oberkane Musik. On je v bistvu en izmed redkih, ki igra vse narodno-zabavne inštrumente. Recimo, zelo zanimivo je, če lahko nakratko povem, kako mi pridemo do novega komada. On doma v svojem studiju, kjer ga tudi ima, posname komad z vsemi inštrumenti. Torej, skoraj tako, kot potem zveni. Točno tak. In da CD rečete, naučite se in potem gremo mi v studio. Torej, če se kdaj modi, sploh ni treba, ne? Ja, je dovolj kvalitetno, da lahko kar obržimo njegov miks. Torej, čisto vse inštrumente, čisto vse vokale posname sam? Ja, ja. Tudi aranžma naredi, kompozicijo napiše, tekst napiše. Torej, v bistvu vse, kaj na CD-ju je sam napisal in glasbo in tekst in vse. Enkratno. Torej, res Mozart na svojem področju. Res. Nejc, dajmo še malo zajadrati na druge vode. Pred kratkim si postal tudi očka. Ja. Povej mi, kako se znajdeš v tej vlogi? Mogoče so malo neprespane noči, ampak znajdem se vredo. Vesel sem, da je vse zdravo, da se štima. Mamica je vredo. Ja, ravno to sem hotel vprašati. Kako kaj mami, glede na to, da te ni veliko doma, ne? Mami je vredo, sicer bi jo pozdravil, ampak ne more gledati, ker nima naše televizije. Lahko pa babi, ne? Rekel si, da? Ja, naša babica, oziroma moja babica, ki je dobila pravkar vnukinjo, ima pa glih na današnji dan rojstni dan in bi rad čestito. In naj jo gleda? Seveda, seveda. Živijo babi? Živijo, pa tudi deda. Zdravo. Vse najboljše. Vse najboljše. Ati, mami, babi, dedi, vse smo obdelala. Ja, kje živiš? Ja, živim v Avstriji. Ravno v tistem kraju, kjer sem prej povedal, da imamo prezentacijo, to je Eibiswald, avstrijska Štajerska. Nejc, pri svojih 25 letih, oziroma 26, ne, kot si je rekel, spadaš med ene izmed najboljših slovenskih in tudi avstrijskih glasbenikov na obrkrajem področju, pa tudi klasičnem. Kako vzgajaš mlade glasbenike in kako se njim posvetiš, da bodo šli po tvoji poti? Najprej hvala za ta kompliment, nasploh na televiziji je to ni vsak dan, da to slišiš, sem zelo vesel. Trudimo se, jaz jim probam dati življenjske napotke, oziroma vedno jim probam razložiti, kak sem sam prišel do tega, oziroma kak sem sam delal, oziroma kak sam vidim določene stvari. Da jim probam čim bolj ena na ena, čim bolj po domače, če lahko tak rečem, jih popeljati na pravo pot. Če pod vzoru vzamemo narodno zabavno glasbo, lahko bi rekli, da veliko avstrijskih, ogromno pa tudi slovenskih baritonistov posluša tvoje posnetke, se uči po tvojih v teh stvarih, ki počneš. Dobro občutek? Zelo, zelo. Vesel sem, niti misliti nisem mogel, ko smo začeli igrati, da bo dejansko nasploh ne, da bo 15 let, da bo 7. plošča, da bo sploh karkoli, ker to je res nekaj lepega, da te skozi toliko časa ljudje spremljajo in ravno to, da pol pridejo, pa če rečejo, če jim lahko pokažem te različne prehode oziroma kakorkoli, sem zelo vesel. In vedno znova, vsak dobrodošel, rad delim svoje znanje, kar ga pač imam, z vsakim.
Nec Merc ali po avstrijsko Frici, povej mi, odkot ta Frici? Ja, to je v bistvu ful smešno. Frici nima... Je za na televizijo ali ni? Je, je. Ja, okay. Je. V bistvu Frici nima z... Frici je drugače po slovensko Mirko. To sem Mirč. Sem... Mirč, ja, to sem mogel iti pol prav preverjati, če je to res. Ne? Ko sem bil, še preden, da sem začel igrati, sem bil v Nemčiji in me en gospod vprašal, kak mi je ime. In sem rekel Nec. Pa me je gledal in rekel, Nec, to ja ni ime, kaj je to? Ti boš Frici. In od takrat naprej sem Frici. Ta gospod je bil glasbenik? Ja. Ja. Ga poznamo? V bistvu je, tisti, ki igrajo harmonike, ga mogoče poznajo HDS MIDI sistemi. Aha. Franz Schmidt. Da, zram špila malo, ne? Točno tako, ja. Torej, Frici, po slovensko Nec Merc, hvala, ker si bil danes z nami v studiu. Mislim, da so naši gledalci in pa predvsem gledalke ne, izvedele marsikaj zanimivega. Povej mi, kakšni so še plani za poletje? Plani za poletje so seveda čim več časa preživeti za mojo družino trenutno. Ker čist je, na frišno, ne? Ja, čist na frišno, da bomo čim več doma. Zdaj so ravno izpiti pred vrati na šoli. Si strok učitelj? Seveda, seveda. Še eno vprašanje. Otrok govori, mislim, bo govoril slovensko in nemško? Oboje. Oboje. Z očetom se bo pogovarjala slovensko, z mamo pa nemško. Torej, poliglot že od rojstva. Vsekakor. Mislim, da je to najboljše. Najlažje in tudi zaradi mojih staršev in vseh ostalih se mi zdi tudi res taka dobra ideja, no, da bo čim prej začela. Torej, poleti izpiti na šoli, kaj pa z bendom? Z bendom imamo pa, kot sem prej rekel, novo ploščo, ki jo bomo pač celo poletje lepo predstavljali. Imamo že poln kalender, tako da bo pestro, bo veselo. Imam srečo, da imam poletje 2 meseca počitnic. Da ni probleme z usklajanjem. Res je, da imam čim manj tistih dni, ki bi si mogel dopust vzeti. Ne? Super. Našo režiserko naj bi prosil, da pripravi še eno skladbico skupine Oberkrajner Power. Ali pa nekaj bomo zavrteli, fino se bomo imeli, poslušali naše severne sosede. Nec, hvala ti, ker si bil danes z mano, ker si bil z njimi, ki te gledajo. In upam, da tale vikend z vsemi temi prej naštetimi glasbeniki uspe v polnem pomenu besede. Hvala lepa, hvala za povabilo, hvala za gledanje in bomo veseli, če koga od vas vidimo na naši 15. obletnici. Mejmo se lepo, ali po slovensko, ali po nemško, ali po avstrijsko, samo da je lušno. Adio, se vidimo!